studiu pozdravljam tri ženske, sicer članice ansambla opere SNG Maribor, ki v prostem času tudi same rade kaj zapojejo. Prepoznali jih pa boste pod imenom Serafine. Sicer pa so to Dada Kladenik, Valentina Čuden in Mojca Potrč. Dobro jutro želim. Dobro jutro. Kar nekaj časa sem namenil iskanju razlage imena Serafine in našel nič oprijemljivega. Zato naprošam vam, vas, da poveste, da razložite. Ja, v bistvu Serafin je angel, ki prinaša Božjo ljubezen. In glede na to, da pač smo mi tri tudi tako v duhu povezane in v ljubezni, smo si dale takšno ime, Serafine. Sicer pa ste sodelavke, kot sem na začetku dejal, ne? Torej družite se na vajah, na nastopih in potem še na... Ne, pri tem sestavu vašem. Je to mogoče nenavadno? Ja, po vsej verjetnosti je nenavadno, ne? Kajti ljudje, ki delajo skupaj, ponavadi se ne družijo še potem, ne? Ja. Ampak stvar je v tem, da prvič mi se ne ukvarjamo s čisto vsakdanjim početjem, ampak se ukvarjamo v bistvu z glasbo, ki je že v bistvu ena od, bom rekla, za moje pojme, takih bolj duhovnih sfer, umetnost je in v bistvu nas povezuje skozi vse, kar počnemo, ker počnemo vse, kar počnemo, počnemo v vezi z glasbo. In zaradi tega se tudi družimo. Imamo pevske šole, in seveda tudi same pojemo. V bistvu je to en taki ventil za tisto, kar pač počnemo druge, kaj ti pojemo. Ne klasično glasbo, ampak pojemo glasbo, ki jo pač mi imamo rade, ki nam je všeč, nismo dale ji nobene neke, jo nismo popredalčkale. No. Je to tudi morda glavni razlog, zakaj ste v bistvu, zakaj so Serafine sploh nastale? Zaradi tega, ker imate rade glasbo, je bil še kakšen višji, božji klic? V bistvu iz čiste ljubezni do glasbe in do... Mi tri smo tudi prijateljice na splošno v privat. In se imamo rade in imamo rade glasbo in bi rade našo ljubezen do glasbe in do sveta v bistvu prenesle. Ja, to je šlo po čisto naravni poti, ne? Ja, absolutno. Se sploh ne vem, kdaj je bil ta trenutek. Dajmo zdaj pet. Dada je imela... Preblisk? Ona je imela preblisk, ona se je zbudila zjutraj in je rekla... Serafine. Metri. Ime smo pa zbrali skupaj. Ja. Ime smo skupaj zbrali. In to na balkonu. Pri tebi doma. Pri meni doma. Verjetno pravi. Smo pile... To ne bomo povedali, kaj smo pile. Ker je bilo poletje. Ja, ker je bilo zgodaj zjutraj. Ja. Vroče je bilo, poletje je bilo. Kaj pa pojete? Kaj je možno slišati od vas? Ja, v bistvu je tako, Serafine se zdaj sprehajamo po glasbi prejšnjega stoletja, se pravi od bluza, pop glasbe, swinga, rock'n'rolla, pa tudi malo mjuzikla, tako, vsega pomalo. 15. decembra je bil vaš prvi nastop. Lahko poveste, mislim, da v ozadju slišimo tudi glasbo iz tega nastopa. To je bil v bistvu koncert, letni koncert od tega Big Benda v Slovenskem narodnem gledališču, v Veliki dvorani. In mi smo bile v bistvu povabljene kot gostje in smo z Big Bendom zapele nekaj pesmic. In zdaj ne bom rekel drugi, ampak naslednji večji koncert pa bo 21. marca, Valentina. Čez en teden, ja. Čez en teden. To pa imamo v stari dvorani, SNG Maribor in uro, dobro uro, ne, bomo imele. Celi program, ne, celo večerni program. Kakšno publiko pričakujete? Ker veste, navajene neke gledališke publike, ne? Zdaj bo ta drugačna. Kaj pa vem, jaz mislim, da bo kar podobna, zato ker nas poznajo v gledališču iz odra in pač mislim, da bo kar podobna publika.
Sicer pa bomo se pustile preseneti. Je tako kot verjetno veliko krat, ne? Se pustite preseneti. Vaše delo, ljudje ga po večini ne poznamo, ne? Ste operne zboristke in solistke. Ja? Ja. Zboje. Sem pravilno povedal, ne? Ja, ja. Kakšno je vaše delo? Pestro. Pestro? Zanimivo. Vsaj to. Naše delo je mogoče za koga, ne vem, komplicirano ali kadaj, ne vem, ampak tudi ure so malo drugačne, kot so jih vajeni drugi ljudje. ampak delo je absolutno povezano z veliko mislim, moraš dati samega sebe, zelo veliko noter in ljubezen in brez tega ni nič. In, mislim, jaz osebno in mislim, da Metri ne gledamo na to kot na delo, ampak je to naš hobi in naše življenje. To ni delo, to je življenje. Ker vi ne samo, da ste pevke, ampak morate biti v neki fazi tudi igravke. Ne? Vi ste konec koncev na odru, kjer skozi glasbo in gibom date neko sporočilo. Ne? Ja, v bistvu je to pač takšen kompleksen poklic, ki pač zajema v bistvu vse talente, ki jih pač moraš imeti umetniške, da se s tem ukvarjaš. Predvsem je pa blazno pomembno, da imaš to rad, ker če tega nimaš rad, boš, da tega ne počneš. In v bistvu moraš živeti to življenje, v bistvu nekega pač glasbenika, ne vem, pevca, opernega pevca, kakorkoli. Seveda naše ure so zvečerne, ne? Torej nam je zdaj ono hudo, ne? Zjutraj, vedno, ko prijem zjutraj, so že jo zdaj pa rabim pol litra kave, ne, da prijem k sebi, ne? Ampak mi začnemo vaje ob desetih komaj, ne? No, to je za nas jutro, ne? Ob desetih. V večini se niti ob tej uri se še ne zbudite, ne? Ne. Ne vem, je že pol devet? ni še. No, ne. Ja, zdaj še vse spimo, v bistvu. Samo na kratko mi povejte, vaše mnenje, upada zanimanje za gledališče ali ne? Jaz mislim, da ne upada. Jaz mislim, da celo raste. Ampak problem je v tem, da je pač situacija v bistvu takšna, da ljudje finančno ne zmorejo. Ne, tako. In upamo, da se bojo včasih spremenili. Ja. Najlepša hvala vsem trem. Veliko užitka, pa uspehu želim. Hvala lepa.